Thank you.
je namenjeno novi novogoriški slovenistiki oziroma slavistiki, ki je del Novogoriške univerze, zato vabim najprej k besedi rektorja univerze v Novi Gorici, dr. Danila Zavrtanika. Drage kolegice in kolegi, udeleženke, udeleženci, simpozija, dragi gostje, gospod župan, dijaki Škofijske gimnazije, nam je veliko veselje in čast, da ste si za kraj kongresa, 24. slovenskega slavističnega kongresa, izbrali Vipavo, Novo Gorico in našo univerzo. Seveda na univerzi vidimo to kot priznanje našim sodelavkam in sodelavcem, ki se v zadnjih 10-15 letih ukvarjajo ne samo s slovenistiko, ampak z razvojem humanistike na naši univerzi in s tem vnašajo v ta prostor v zahodni meji poleg raziskovalne dejavnosti, ki je že obstajala na postaji zaradi SAZU-ja, aktivnosti posameznikov, aktivnosti na srednjih šolah, še raziskovalna dejavnost na najvišjem nivoju in visokošolsko izobraževanje. Jaz sem prepričan, da bo ta vaša gesta spodbuda za naše mlade kolege in kolegice, da nadaljujejo s svojim delom in lahko rečem, da imamo na univerzi novo mlado generacijo humanistov z modernim pogledom na raziskovanje v humanistiki, z odprtosti v svet in mislim, da so to pogledno lahko marsikomu za vzgled tudi na drugih starejših univerzitetnih in raziskovalnih inštitucijah v Sloveniji. Ko ste izbirali mesto kongresa, ne vem, če ste se zavedali, mogoče da, mogoče ne, da ste prišli na najbolj zahodno slovansko univerzo na svetu. Novogoriška univerza namreč nam leži na meji, ampak zares na meji med romanskim in slovanskim svetom in je za par ločnih minut bolj zahodno od univerze na Primorskem. Jaz sem pripričan, da bo vaš simpozij, vaš kongres uspešen. Vam želim uspešnega dela, uspešnih referatov, bogatih diskusij in predvsem pa ne pozabite tudi malce uživati na Primorskem. Vreme je lepo, toplejše kot drugje in zato še enkrat vam želim prijetno bivanje in uspešen kongres. Letošnji kongres poteka v dveh primorskih krajih, Vipavi in Novi Gorici. Prvi dan bomo preživeli v Vipavi, zato vas bo zdaj pozdravil župan tukajšnje občine, magister Ivan Princas. Verjetno pa tudi predsednica si zasluži ta pozdrav, ker je nam šlo na predsej sodelovala pri tem, da smo prišli ravno v Vipavo, ravno v Vipavo. Seveda lepo, začel bom nekako drugače, predvsem bi rad opisal malo našo občino. Ima 107 kvadratnih kilometrov površin. Potem smo od 91. naprej, ko smo postali občina, katera tudi danes ustreza vsem verovnim normativom. Danes sem nekaj več od 5000. Lebdeli. Moramo, da 20 let nazaj je bil ta dvor izpraznjen, izropan, je našel ven, kar je bilo uporabljeno, smo potegnili s sabo. In potem smo tudi na samem razvoju Vipave dolgo časa bili umrli. Nismo pravzaprav vedeli, kaj naj nastane ven. Denarja za obnovo tega dvora ni bilo videti nikjer, pa še tudi druge stvari ne. Med drugim je bilo v igri tudi igralništvo. Vendar nismo dobili velike koncesije in potem je to odpadlo. V tem času, ko se to dogajalo, je pa nastala pobuda iz Škofijske gimnazije, oziroma iz Škofije Koper in so začeli obnavljati semenišče.
in jasno, čim so oni obnovili semenišče, je odpadel projekt igralništva v celoti. No, potem smo dobili skupaj škofijo, tudi škofijsko gimnazijo, smo sodelovali dobro in tako naprej iz tega ven je izhajalo, da kar naenkrat Vipava postalo kar veliko izobraževalno središče. Moramo vedeti, da je danes Vipava ima samo na sebi povarno, 1200 prebivalcev in od tega je 800 do 900 pedagoških delavcev. Vedeti moram, kakšen kapital se tukaj noter obrača, mentalni kapital. No in kaj, kateri so te inštitucije? To lahko začnemo z vrtcem, potem VTD-jem, potem Siriusom, to je za otroke, invalidne otroke, potem tukaj MORS, učni center, potem tukaj gimnazija, no in zdaj zadnje smo pa še pripravili dela fakultete, upamo, da bomo še razširili ta dejavnost. No, drugače pa ima naša občina na tej površini tri četrtine gozdov, to je predvsem planota Nanos in tako okoli, in ostane 300 kvadratnih kilometrov obdelovalnih površin. In od tega je vinogradništva spet dve tretjini, ena tretjina pa poljedelstva in živinoreja. Od teh dveh tretjin, govorimo o tej tretjini vinogradništva, žal je zdaj v neki krizi, krčev zaradi samega podjetja, vendar se bo izmazalo. No in nadaljevali bomo v tej smeri, da bi pa dejansko ostane čisto področje, ampak ne samo po zraku, tudi narkomanija imamo zelo malo. In tudi to je ena spodbuda, da lahko lažje zadržimo mlade. In potem, če pogledate te društva, kulturne dejavnosti, imamo teh ali šest zborov, ali samo zborov, potem imamo folkloro, potem imamo tamburjaše, tri selekcije in tako naprej, da se izjemno želimo to kulturno dejavnost nadaljevati in jasno in ohraniti slovenski jezik. Želim vam dobro delo in hvala za vabilo. V tesnem medsebojnem sodelovanju organizatorjev Zveze društev slavističnega društva Slovenije, Slavističnega društva Nova Gorica, Fakultete za humanistiko Univerze v Novi Gorici in Mestne občine Nova Gorica. Najprej vabim k besedi predsednico Zveze društev slavističnega društva Slovenije, doktorico Božo Krakar-Bogo. Pozdravljeni, spoštovani udeleženci, gostje, dragi stanovski kolegi in prijatelji. Mnogi vemo, da je vsakoletni slavistični kongres osrednja strokovna in stanovska prireditev slovenskih slavistov oziroma slovenistov iz vse Slovenije oziroma bolje rečeno iz celotnega slovenskega kulturnega prostora. Letos je že 24. po vrsti, vendar stanovska srečanja imajo daljšo tradicijo, le da so se prej imenovala zborovanja. Nekateri se tudi teh srečanj še spominjamo. Naj samo spomnim na eno najznamenitejših zborovanj o slovenščini v javnosti, ki je spodbudila potem široko akcijo za zavedanje položaja slovenskega jezika, literature in kulture med politiki in v javnosti nasploh. No, ta srečanja imajo vse skozi dvojni namen. Prvi je vsakoletni pretres novosti v stroki, v neposredni izmenjavi tvorcev in uporabnikov, v osebnem dialogu, ki ima seveda še drugačne učinke kot danes hitrejša in učinkovita virtualna komunikacija. In drugi je vzdrževanje stanovske zavesti, ki jo porajajo vsakokratne stanovske razprave in srečanja med kolegi, svoje in drugih generacij z celotnega prostora in to srečanja raziskovalcev, študentov, učiteljev, prevajalcev, lektorjev,
publicistov in še koga, ne, ki pač pripada tem strokovnim dejavnostim. To je priložnost za vsakokratno polnjenje baterij, za pridobivanje občutka, da s svojimi stanovskimi problemi nismo sami, preudarjanja, ali je mogoče z druženimi močmi vendarle kaj malega tudi premakniti. No, za vse te pobude je Slavistično društvo Slovenije ves čas odprto, o čemer nas lahko prepričujejo nove in nove dejavnosti, ki se kljub hromečim finančnim stiskam porajajo v njem. Naj omenim samo dve najnovejši, recimo tekmovanje Slovenščina ima dolg jezik, ki je prav zadnje leto shodilo in imelo velik odmev, in seveda zavzeto delo študentske sekcije. Da ne omenjam tudi drugih dejavnosti, ki tečejo. Naša vsakoletna srečanja pa so tudi tematsko zaokrožena. V zadnjih letih je bila krovna tema vedno predstavitev ene izmed novo nastalih slovenskih univerzitetnih slavistik oziroma slovenistik. Tako smo najprej se posvetili Mariboru, lani Kopru in letos je na vrsti Nova Gorica, ki je po stažu inštitucije sicer najmlajša, nikakor pa to ni po trajanju in odmevih raziskovalnih prizadevanj, ki so bila že prej in tudi po dosežkih. Le da so bila ta prizadevanja prej prepuščena bolj ali manj ustvarjalnim posameznikom, zdaj pa je tu priložnost za organizirano in sistemsko podprto raziskovalno in pedagoško delo. O preteklosti, sedanjosti in prihodnosti teh prizadevanj in rezultatov, o njihovi osredinjenosti na specifično regionalno problematiko ter o tematski in organizacijski odprtosti v slovenski in še bolj v širši mednarodni prostor, se bomo imeli letos priložnost poučiti v plenarnih predavanjih, ki bodo sledila, pa potem v posebni kongresni predavanski sekciji. Na sporedu pa bo še veliko drugih zanimivih tem, o čemer nas podrobneje obvešča program. Prizadevni novogoriški organizatorji so s podporo vipavskih kolegov poskrbeli še za pester večerni program in za kakovostno in vsebinsko sporočilno ekskurzijo. Vse to so počeli skozi vse leto, tudi med počitnicami in na etični pogon. In zato to zadnje je letos že drugi velik zalogaj, kajti spomladi so imeli, če se spomnimo, otvoritev kipa in razstave Ljubke Žurdi. Zato se jim v imenu Slavističnega društva Slovenije iskreno zahvaljujem. Zahvaljujem se tudi občinama Vipava in Nova Gorica za zelo konkretno podporo našemu srečanju, kakor seveda tudi predstavnikom novogoriške slovenistike, pa gimnazijama in šolskemu centru Vipavi in Novi Gorici, ki vsi prizadevno sodelujejo pri organizaciji, kakor seveda tudi drugim sponzorjem, ki so kakorkoli prispevali k učinkovitosti in uspešnosti tega srečanja. Naša želja je, da bi to prireditev obdržali še naprej. To bo mogoče po eni strani s podporo in angažiranjem članstva, in po drugi seveda z boljšo finančno situacijo, drugače žal ne. Tu seveda računamo, da država ne bo večno v recesiji in da bo naše društvo takrat, ko bodo napočili boljši časi, še vedno društvo v javnem interesu in zopet postalo spoznano za vredno, bolj radodarne in stabilne javne podpore, kakor je to zdaj. Hvala lepa.
Novogoriško slavistično društvo je pred leti že uspešno organiziralo slavistični kongres. O dejavnosti društva na skrajni zahodni meji Slovenije bo spregovorila predsednica Ernesta Teja Kurlan. Pozdravljeni tudi v imenu slavističnega društva Nova Gorica, ki je tokrat soorganizator kongresa in ni prvi, ki ga pripravljamo. Prvi se je odvijal danega leta 1956, zadnji pa leta 2001, s katerim smo povezali obe Gorici. Ob prevzemu naloge soorganizatorja letošnjega kongresa nas je bilo pošteno strah. Se smo malo številno društvo, ki se spopada s podobnimi državami kot druge nepridobitne dejavnosti danes. Zapatijo članstva, nefleksibilnosti okolja, togostjo zakonov. Kljub vsemu ustrajamo in smo v zadnjem času opravili kar nekaj zahtevnih nalog. Najodmevnejši dogodek je danes že omenjeni postavitev spomenika pesnici Ljubki Šorli na Erjavčevi ulici v Novi Gorici. Z veseljem povem, da se je Ljubka Šorli naselila tudi v srca meščanov obeh mest. Vsako tretje leto organiziramo primorske slovenistične dneve. Zadnjimi leta 2011 smo gostovali v občini Renče-Vogrsko, se je tema dotikala prav življenja v tej občini. Posvetili smo jo Aleksandrinkam in ženski migraciji. Pomemben del naše žive dejavnosti so tudi strokovne ekskurzije. Naprimer po Cankarjevih poteh v Sarajevo ali pa lansko leto na Koroško. Organizatorji vam tokrat želimo predstaviti ta del naše države. Od izvira reke Vipave nedaleč od tod, pa do morja, kamor nas bo popeljala sobotna ekskurzija. Želimo vam predstaviti deželo, v kateri so Aleksandrinke prinašale v revne domove razkošje darnega mesta. Deželo, v kateri se je zmogla upreti, pa tudi upati in predano ljubiti Ljubka Šorli. Deželo, kjer je ob molitvi pisal in razmišljal Stanislav Škrabec. Deželo skozi oči mladega vojaka, ki je pred skoraj 100 leti mislil na domovino, domače in dom. Spoštovani gostje, prepustite se gostoljubju prelepe Vipavske doline, ki je ob tem času pogosto topla in mila in ne bo takšna tudi beseda kolegu znancu, ki ga tu srečate po dolgem času. Po tej dolini pa včasih zapiha tudi ostra in močna burja. In tudi beseda mora kdaj kritično pomesti, zato se je ne bojmo izreči. Povezovanje z okoljem je za nas zelo pomembno. Dobro sodelujemo z mestno občino Nova Gorica, ki nas je tudi tokrat podprla, tako moralno kot finančno. Danes pa gostujemo v prelepem Lantjerjevem dvorcu Vipava, zato dovolite, da se za pomoč zahvalim tudi občini Vipava in županu magistru Ivanu Princesu. Spoštovani gostje, v imenu vseh, ki smo se trudili za ta dogodek, vam izrekam dobrodošlico. Kot zadnjo današnjo govornico vabim doktorico Katjo Mikulko Poniš, ki vam bo povedala, kakšno je poslanstvo slovenistike v okrilju Novogoriške fakultete za humanistiko. Spoštovane kolegice in kolegi, cenjeni gostje, tudi jaz vas prijazno pozdravljam in vam izrekam dobrodošlico na kongresu in na univerzi v Novi Gorici.
V veselje in v čast mi je, da predstavljam fakulteto za humanistiko, o kateri bom več spregovorila v svojem plenarnem predavanju, tako da bom zdaj te minute izkoristila za nekaj drugega, če dovolite. Kongres kakršen je naš, namreč danes večinoma organizirajo profesionalci. Tukaj smo se zbrali kolegi in kolegice, ki smo večino oziroma pravzaprav vse upravili kot prostovoljci, zato dovolite, da se zahvalim posameznikom, ki so resnično veliko svojega truda in časa vložili v to, da bodo te trije dnevi za vse prijetni in seveda tudi polni novih znanstvenih spoznanj. Ernesta Furlan, Dejak in Sonja Žeznina sta poskrbeli za večino številne organizacijske dejavnosti. Za jutrišnje dogajanje na gimnaziji bodo skrbeli Ana Ogrič, Nec Rožman Ivančič in Zarja Marc-Hön. Za pripravo zbornika in v uredništvu predsednice društva Bože Kraka Bogov sta zaslužna Petra Jordan in Matjaž Zaplotnik, ki je tudi veliko pripomogel k temu, da je vse tako lepo oblikovano. Današnji kulturni program je s sodelavkami in sodelavci s Škofijske gimnazije pripravila Tatjana Božič, povezuje pa ga Andrejka Šušmi. Za nasveti in sadjem je kongres podprl Zoran Božič. To čudovito, morda ste opazili, jesensko dekoracijo so prav tako pripravili na Škofijski gimnaziji v Vipavi. Spregledati še ne smemo vseh pripravljalnih del, za katere so poskrbele hostese z Univerze v Novi Gorici in dijakinje in dijaki Škofijske gimnazije Vipava. Za vso podporo se še enkrat zahvaljujem sponzorjem, predvsem seveda tem, ki so tukaj danes prisotni, magistru Ivanu Princesu, županu Vipave, profesorju dr. Danilu Zavrtaniku, rektorju Univerze v Novi Gorici in pa seveda za vse spodbudne besede, dragocene nasvete, še posebej predsednici društva, profesorici dr. Boži Krapar Bogov. Hvala vsem še enkrat, čudovito je bilo sodelovati, je sodelovati z vami in uspešen kongres. Preden se prepustimo delovnemu vzdušju in prvim današnjim predavateljem, pa ki bodo pravzaprav ves dan potekala v tem prečudovitem okolju dvorca Lantieri Vipava, prisluhnimo spet Barbari in Sanjo, ki nas bosta z glasbo tokrat povabila na potovanje. Thank you.
Še nekaj časa ostanemo v družbi mladih vipavcev, ki bodo predstavili vipavo in vipavsko uvezani in nevezani vsekakor v domači besedi. Tako da bomo čas zavrteli v preteklo stoletje, ko so se v teh krajih menjavali oblastniki, denar in uradni jeziki, človek pa se v svoji prepeneni, veselju, slabosti in grehih nikaj dosti spreminjal. Rut, Neža, Jure, Žan, Aljaš, Andraš, Martin in Miha, beseda je vaša. Zgodovino Vipave in kraljo tle okoli, da se boste znali orientirati poleg, da spestijo tle. Lete, zgodna jesenja, Vipavi smo, ma kaj bi lahko zanemarili tako važne reči, kakor so vinarstvu, vinogradništvu in vinopivstvu? Ne se bat, namošni brat od Matije Vrtovca vinoreje je malček preveč strokovno za to priložnost. Ma, se bomo pa ustavili pri zadnjem členi te proizvodne verige. Pri potrošniki, ker konec koncu nas najbolj zanimajo ljudje, ki ne dajte res. Računamo tudi, da boste iz Vipave ali pa kakšna hrana v okoli šli domov s kakšnim litrškem vipavski, a ne? Ma, v vednost in poduk vam bomo zdaj pokazali ene par pesmic in zledov, ki so povezane z vinem in nadbitve z vipavske doline. Janez Svetokriški jih ne zapisal, so se zgodile malo bolj pole. Ma, jih je pa zbral gospod Franč Črnigoj. Recimo ena taka bi bila Vodopivc, smrtno mleci, ker so raži štrte sad. Čuji modrosti zene sveti, da bo gobro se obetnet. Klini spi in vino pi. Spej ker teča vodonica, boš modrejši in srečnejši, razigran in nasmejan. In zdaj dve pesnici Frana Žmurja spodrave. Podravo je hodil tudi pesnik Muren na počitence. In sta se družila Žgurjev. In ker pri Žgurjevi hiši doma se je rekel pri Sandrovi, si je Muren tu prevzel svoj priimek. No, pesmice od Frana Žgurja so se ljudje zlahka zapomnili. Vin zapijemo, noč ne povejmo, kaj se nam srce vodi. Alja zdrava, prava naprava, ljubica svetli oči. Pride ljubezen, pride bolezen, pokoj ti vzame srca. Za bolečino pijemo to vino, pijmo ga, bratje, do dna. Slavo dekretom, nič njih obetom, mi smo, ostanemo mož. Vendar leone, stvarstva so krone, v srcu nam pletajo rož. Bi rad se oženil, naj dobro bet sam, a kaj se vam ženil, poln vinca nam tram. Če bil bi oženen, policaja bi imel. Na ženo priklenen, bi kozarce vrah štev. Na brendat se usjedem, cigareto kadim, kozarce je sjedem, v hrami zmestim. Tle v hrami posode je biti lepo, v pevcih in vodce je rajsko nebo. Vipava v jeseni je zame zlato in mož po vipjeni imam rajko ženo. Pozarjaj, da mislim, da ploska temu, pozarjaj je skoraj kritično distanco na takih idejega. No, poletno zdaj, kako je, če človek nima kritične, ma niti fizične distance do te nekače požlahne in zdrave pjače. Ta storija iz Lozic, to je vas nam bilo v repi Vipavske doline. Je bilo še podaljšno v Ogrsko in tam na Lozicah je živo in pjanče. Ma, kateri je bil zares, 7 litrov v enem dnevi. In sem imel ljuškino v Lozicah in tudi pod Brehijem v svojo. In pod Brehijem je poštalo vino 3 solde manje. Tako da je naš pijanč ren kupo drek 5. In poleg, ko se vrača domov, se meni sam samo. Viš, je treba znat preračunavati. Če bi ja pil propeliconi, bi za tebe 7 litrov mogu dati toliko več. Se pravi, sem pošparil 21 soldu
In 3×7 je 21. O, pa bo vela držica za kruh. Dekrat je štruca kruha res koštala 20 sobo. Dosti domadivščin je pa povezanih starodavno gostilno prekrhnjeti. Tu tle je druga hiša na placi. In obratuje še dan današnji. Tako da bole, ste vabljeni na kakšen deci. Ma en deci. Dosti anekdot vodi tu na tablicu. Je bil tak špasen mož, so oklicili kar pec majster. Sam bili tam prekrhnjeti. Deši bo. In o, seveda ne sem imeli žleba, deževnica se cedila kar kot kar. In bolje vsakič, ko je koga stisnilo na malo potrebo, je prst vzel pivcov, vodi tu ne da. Nahodi, nahodi, da pa kop zadejma. To je bilo pa še pod Italijo. Ob glavni cesti je bilo na tabel napisano z velikimi črkami AASS. Pa je na reklama tam za neko italijansko podjetje, pa tu ne, tu ne se zmislil svoje. Anton Androvic, senca, solti. Zato bo montavščina moja družba rada plačena za linijo. Torej, domino bo ne spil in je rekel. Andiamo avanti, senza soldi. Je šel k dohtori, dohtor ga pregleda in mu reče. Ma to ne, ali neč, imaš modelico. O ne, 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 dohtor, da bo državo. Bode še svoj životan, nek sem pet. Tak je bil ta tone. Ustanimo še malo tle na placi, prekrhnjeti. Ta nasledna pesnica je taka pripovedna, ma tudi izpovedna. In se je dogodila prav tle. Sem prvič bil pijan. Ker sem prvič se napil, še sam ne vem, kaj sem strel. Spomnim se samo še tu, strašno bilo hudo. Ko sem od krhnječke šel, naj sem vedel več domov. Sem se sedel kar na tla, kakor da sem že doma. Zato, ker bila je črna noč, sem pocupnil z žepa fovč. Sej, več rok nikoli ne vej, kaj zvodi, da se bo zdaj. Bej, je prišla ena žival, sem je rekel, sem je djal. A bi vejla vi gospa, reč lepo, ki sem doma. Ma, ko me sem jaz to djal, mi je ona rekla prav prijazno, mjau. In se zdaj mi tako mi zdi, da sem mački rekel vi. Jaz sem postal, da sem zapaljno fovc zagnal. In kar tam na tleh zaspal, rešen križu in težav. Ja. Ma, naj sem bil jaz tega kriv, bilo je vino, sem napil. Takšen pristaj je mi pavc. Dosti dela mi predlavc. In zdaj, ker že govorimo o takih patronov, se je spomnil ena Primož Lubnik z Podkreja. Podkrej tu je ves gor med dolino. Skuzno se reče, res ste v Ljubljano čez Hruštvo. Tam trte narasle več. Oni pravijo, da se tukaj pavci režijo. Ma, še zmeri morajo gdje kot dol povedo. No, Primož Lubnik se je grozno rad tepo. In bolje časih ga vprašal. Kako je kaj, Lubnik? Kako je bilo nedeljo s tem dnem? Ako ne, prav neče bilo, sve smo večje. In od druga se sada zašpotavljali. Primož, Primož, osjedno vse Primož, pred više nemaš kruha, na navi uhanje. Mrš mu na raj! Ma, sam mu ga res potane stene. Uhutu. Je bil prekrhnjeti, sada bil do mrtva, ga je zaspu. Odhane so bile lačne in se zbedo brez uha. Vsak teden je bil pa tudi na sodišču. Ja, Rupni, ste se še svet tu? Zadnjič sem dal 12 ur, danes da mi moram dati 24. Ja, spod so mi, kaj je pomenjeno, da tednog smo mi novo ste dali? No, pa še 8 za ketence. In skupaj znesmo 32 ur. In so ga res prli za 32 ur. Ma, ko jih je odsedel, je šel, kam pej, kakor spet skrhneti pet. In je bil cel dan. Kasno zvečer bere spat, ker tam prekrhneti so imeli posle. In no, spi do sredo po dneva. Mora počasi se vam prevaja dol.
jaz bi daj to plačal. Dolgo sta spal in rjuka ste doma z vsesko strano med čežvami. Zato pa treba plačati malo več. 120 bo. Akramen, za tega sobe sem pa malo premalo spal. Vrem kar nazaj pa ležem. In je šel še eno cvrče. Smo malo zanemarili še žilski vidi povezani s problematiko kritične nedistance do vina. Kaj vse je naredila žena, da spravi svojega pijačka k pameti? No, tu nam povej, da naslednja študija tudi spod kreja. Kovač Matevž je grozno red pil. Žena pa je mu cel cet pravila. Matevž, če ne boš še eno pet, te bo hudič pobral. Matevž je naj poslušal in je pil naprej. Žena ni vedla, kaj bi naredila. Po se je spomnila. Se je oblekla v hudiča in ga počakala, ki je prišel domov z gostilne. Matevž, jaz sem hudič. Če ne boš še eno pet, bom prišel po te. Hujš hudič, ko moja baba ne si. Žena je bila še bolj upupila. Pa kaj je jaz? Še nekaj bom poprovala, če ga tu ne bo spametlil, pa mu nej pomoči. Inu je vzela rjuho, si odenila čez sjeme, vzela koso in ga šla čakati žirni. Pozno po noči se premaje na kruš primu. Matevž, jaz sem smrt. Če ne boš eno pet, bom prišla potes. Ma smrt, piš ti mene v rit, jaz bom pil, dokaj bom živ. Žena je bolj obupila in na koncu spoznala, da je res, kaj pravi ljudje. Pijan se sprobrne, kadar se v hrapo zvrne. Je še pohno takih anekdot, tudi malo bolj sočnim in nedostojnim besedjakom, sploh se tako dvorano, za vas tako lepo nahmašno oblečene ljudi, ki zna ste sam lepo slovensko govoriti. Tako da bomo zdaj zaključili s to vinopilsko tematiko in poslušali eno lepo pesmico, ki jo je napisal Filip Terčel z Vrivč Prvajdoškim. In vam jo bojo prav pevci zapeli. Вінські річки згодні пішки, і на самі.
24. slovenski slavistični kongres bo odprt. Že čez nekaj minut boste tu v tej avli prisluhnili plenarnim predavanjem. Med odmori pa vas vabim, da si ogledate razstavo o Krištofu Zupetu v kapeli dvorca Lantieri. Sedaj bom prepustila mikrofon moderatorju plenarnih predavanj, dr. Zoranu Božiču. Želim vam prijetne, delovne in ustvarjalne dni med odmorom. Hvala.